PUP TV – popolnoma uravnotežen program. Tudi po opravljenem letnem pregledu Slovenije lahko rečem, da je stanje normalno zaskrbljujoče. Glede, pri 30-ih se začnejo komplikacije, tudi pri človeku, kako se pa ne bi pridržavi. Zdaj smo nekako šli čez fazo otroških bolezni mlade demokracije in prišli v obdobje, kjer več ni vprašanje, ali nas bo kaj matralo, ampak samo še, kaj nas bo matralo. Precejšen del naše skupnosti tako kaže znake močne osteoporoze, od nenormalne ukrivljenosti pred tujimi lastniki do popolne odsotnosti hrbtenice v zgornjem delu družbe. Tudi v sklepih je čutiti precej bolečine, predvsem vladnih, in tu žal tudi redno razgibavanje na kolesu očitno ne pomaga. Povezano s tem se del pacijentov že dlje časa pritožuje, da jih navajam nekaj tišči dol, predvsem ob petkih in sredah, ko se med drugimi pojavljajo tudi simptomi razburjenosti, poškodb glasil ter periodično sozenje oči. Stresnega testa nismo izvajali, ker poteka že od marca 2019, lahko pa omenim nevrološko sliko, ki je seveda za situacijo normalna, a še vedno nezavidljiva. Večina populacije ima opazno skražane živce, kar se kaže tudi v popolni odsotnosti refleksov, saj pacijent tudi ob Twitter provokacijah ne reagira več. Z gastroenterološkega stališča ni slabo, v primerjavi z drugimi državami imamo še zmeraj relativno polno rit vsega. Razveseljivo je tudi dejstvo, da nam tudi pri teh letih blato ne zastaja, ampak se stalno nalaga in meša v različnih upravnih odborih podjetij, tako da gre vsaj tukaj zadeve bolj ali manj tekoče. Manj spodbudno je na področju splošne kondicije. Primerjalno druge države v isti starostni skupini kažejo veliko večjo agilnost, medtem ko smo pri nas zaznali celo prve znake zaležanosti, kar je verjetno posledica dolgoletnega jemanja dolmivisina in brigamena, ki jih v novih okoliščinah seveda več ne predpisujemo ali priporočamo. Oftalmološki pregled je pokazal precejšnje razlike med levim in desnim pogledom na svet. Pri obeh je opazno popačanje realne slike zaradi cilindra. Na levi cilindra, ki paše k monoklu in šampancu, na desni cilindra motorja vojaškega tanka. Pa vendarle gre za isti vzrok in se bojim, da brez vsaj določenega prilagajanja optike jasne slike še dolgo ne bo. Rentgen ni pokazal kakšnih posebnih anomalij, določene manjše igre za hrbtom javnosti in figa v žepu, ampak nič neobičajnega za ta del Balkana. Tudi MR, UZ in pa CT preiskave niso pokazali nič neobičajnega. FURS preiskava sicer je, ampak to, hvala Bogu, ne spada v naš resor. Kolegi iz družinske medicine so nas opozorili na nekaj primerov lažjega nepotizma, od stricov iz ozadja do mater, ki preprodajo zaščitno opremo, ampak to so seveda simptomi, ki z menjavami vlad in kovčkov denarja sčasoma izvenijo. Če po 6 do 9 mesecih še vedno čutite simptome besa zaradi teh zadev, poskusite z naravnimi zdravili, mrzlopivce, oralno, 2-krat tedensko po službi. Če zaključim, stanje je katastrofalno, ampak v mejah nove normale. Želim vam srečno in predvsem zelo zdravo novo leto, ker s temi čakalnimi vrstami, ki jih imamo, boš, da ste v 2022 zdravi. In ne pozabimo, državo smo vsi skupaj, ampak vsak je po svoje bolan. Na zdravje. Halo. Ja, ja sem konc, grem z televizije. Dobro, v redu, ja. Ker prekljote, ja.